Hej, sva Andraž in Davor iz The Sweet Tech TV in danes imamo za vas eno vprašanje. Ste se kdaj vprašali, zakaj vaš telefon z Androidom, ki ima sicer super kamero, objavlja toliko za nič fotke in sploh storije na Instagramu, ko uporabite kamero znotraj aplikacije? Če pa vprašate kolega, ki ima iPhone, pa ni nikoli nezadovoljen, ker so enake stvari čist lepe. Ste mislili, da se to vam samo zdi ali je v resnici nekaj na tem? Danes smo tukaj, da vam poveva, da niste nori. Dejansko iPhoni na družbenih omrežjih objavljajo lepše fotke in videe, ampak ne zato, ker bi bil vaš Android telefon za nič. Če hočete pa vedeti, zakaj je temu tako, ostanite z nama in obljubljam vam, da se boste v tem videu naučili marsikaj novega. Še to poveva, da sva za tale video od moje boljše polovice dobila iPhone 12 Pro in primerjala kvaliteto slik in predvsem storijev na Instagramu proti najnema Huawei Mate 20 Pro in proti Samsungu S20 Plus, ki snima ta video. Oba ena izmed boljših Android telefonov v zadnjih letih. Samsung in iPhone sta celo isti letnik, Huawei pa kakšno leto starejši, tako da sva res sprobala Android flagshipe zadnjih let in rezultati so precej podobni. Še preden pa začneva, vas prosva, da se naročite na tale najin YouTube kanal in da naju spremljate na Facebooku, Instagramu, Twitterju in pa TikToku. Vsaka vaša pomoč je za naju enkrat. Absolutely. Pleasure doing business with you. The pleasure was all mine. Dajte nama povedati, če se vam zdi, da vam je ta zgodba kaj znana. Kupili ste Androiden telefon za 1000 evrov in več, zelo ste ponosni nanj, kažete ga vsem kolegom in ste čist ziher, da boste z njim delali spektakularne fotke, videe in storije za socialna omrežja. Pol greste za vikend s kolegom v gore in objavite story na Instagramu in... Ste ful razočarani, da so vaše fotke v primerjavi s fotkami od kolega, ki jih je objavil na Instagramu za en drek. Ste maybe kupili za nič telefon? Je od kolega iPhone res objektivno toliko boljši? Ne, niste kupili za nič telefona. Thank you. In tudi iPhone ni nujno boljši telefon z boljšo kamero. Torej, v čem je pa štos? Da bi vam odgovorila na to, si bomo kot glavni primer v tem videu vzeli aplikacijo Instagram, ki je trenutno poleg TikToka najbolj popularna aplikacija za objavljanje fotk pa videov, ampak itak je načeloma v vseh aplikacijah na Androidih isti postopek zajema. Najprej vas lahko spomneva tudi na to, da sta Instagram in Google že od začetka imela precej zanimiv odnos. Veliko folka je namreč že pozabil, da je Instagram prišel na Android šele aprila 2012, kar je bilo skoraj 2 leti potem, ko je bil objavljen na iOS-u. To je bilo natančneje oktobra 2010. Instagram je na Androidu naredil celo tako euforijo, da so si ga uporabniki v manj kot enem dnevu naložili na svoje telefone kar milijonkrat. Wow. Ampak sploh ni minil dosti časa, preden so Androidovci ugotovili, da jim določene funkcije iz iPhone-ov manjkajo in to je ratalo boleče jasno leta 2016, ko je Instagram takrat brez sramu prekopiral Snapchatove storije, uporabniki Androidov pa so dojeli, da so njihove objave na storijih bistveno nižje kvalitete, kot pa tisti, ki so jih delali z iPhone-om. Zakaj je temu tako? Če zgodbo ful poenostavimo, gre za to, da operacijski sistem iOS teče na iPhone-ih, ki jih dela samo eno podjetje, to je Apple. Poleg tega pa modelov iPhone-ov niti približno ni toliko, kakor je modelov telefonov, ki poganjajo operacijski sistem Android. Ker je proizvajalcev Androidov ogromen, Instagram pa recimo tudi TikTok ne optimizirata svoje aplikacije za vsakega od teh modelov, ker se hitro pozna pri kvaliteti objav. Težava sploh ni toliko v tem, da bi Instagram in ostala družbena omrežja rabila optimizirati svoje aplikacije za sam Googlov Android, ki je pač osnova. Problem je v tem, da proizvajalci, kakor so Samsung, Realme, Xiaomi in ostali, o katerih imamo tudi videe na tem kanalu, na ta čisti stock Android, gor kliknejo svoje uporabniške vmesnike oziroma skine, ki imajo svoje lastne aplikacije za fotografiranje, medtem ko ima iOS zgolj samo eno. Ampak da vse ne bomo preveč poenostavili. Vmes med aplikacijami za fotografiranje na telefonih in aplikacijami družbenih omrežij je nek vmesnik, ki se mu reče Camera API, kratica za Application Programming Interface, po slovensko
aplikacijski programski vmesnik oziroma vmesnik za namensko programiranje. Ki po domači rečeno množica rutin, protokolov in orodij za izgradnjo programske opreme in aplikacij, ki družbenim omrežjem omogočajo, da lahko dostopajo do kamer in vseh njihovih funkcij. Na Androidnih telefonih imajo njihove prednaložene aplikacije za fotografiranje svoje specializirane API-je za dostop do kamer, ki lahko najbolje zajamejo fotografije in videe. Vse ostale aplikacije, tudi aplikacije družbenih omrežij, nimajo teh specializiranih API-jev. Če bi hoteli njihovi programerji sprogramirati vse te API-je za vse različne proizvajalce Androidnih telefonov, bi to vzelo preveč časa in denarja, kar se jim pa itak ne splača. Ker iOS poganjajo samo iPhoni, kjer je bistveno manj modelov, morajo programerji aplikacij za družbena omrežja svoje aplikacije optimizirati samo za tistih nekaj modelov iPhonov. In glih zato se iPhone načeloma bolj priporoča za Instagramerje, pa za uporabo na drugih socialnih omrežjih, ker bolj ohranijo kvaliteto fotk in videov. In tukaj pridemo do največje cake, ki vam bo vzela sapo. Za razliko od iOS-a, kjer Instagram pri zajemanju fotografij uporablja programsko opremo fotografske aplikacije na iPhonu in tako dostopa direkt do kamer, se pri Androidu zgolj naredi posnetek zaslona, ki ga vidi kamera, kar pa nažalost pomeni to, da resolucija zajema ekrana je samo velika toliko, kolikor ima telefon sploh veliko resolucijo ekrana. Ker s tem v bistvu naredi samo kopijo originala, ta kopija niti približno ni v tako visoki resoluciji, kakor sicer omogočajo sami senzori na objektivih telefonov, tako kakor je to pri iPhonih. Prav, ampak naslednje logično vprašanje se glasi, a je Google sploh kdaj probo rešiti na kakršenkoli način to težavo? V Googlov zagovor lahko rečemo, da je vložil napor. Najprej je izdal Camera 2 API, ki je vsaki aplikaciji, ki ga koristi, omogočil, da dostopa do kamere na telefonu in do fotografije, kot si je zamislil proizvajalec. Kasneje je ta paketek dopolnil še Camera X API, ki aplikacijam družbenih omrežij omogoča, da še lažje dostopajo do kamer na telefonu in njihovih funkcij. Zakaj torej kvaliteta objav Androidnih telefonov še zmeraj na istem nivoju, kakor pri jabolčkih? Zato, ker Google nikoli ni dejansko prisilil družbenih omrežij, da bi izkoristila ves potencial funkcij kamer na telefonih, temveč je dejansko prisilil proizvajalce pametnih telefonov, da so začeli uporabljati Camera 2 API. To pa je posledično povzročilo, da so lastniki Androidnih telefonov lahko s pomočjo sideloadanja naložili odlično Googlovo aplikacijo Kamera, ki je skoraj v vseh primerih boljša za zajemanje fotk in videov od tiste aplikacije, ki jo imajo ponavadi telefoni že original iz škatle. Šlo je za nek nepričakovan stranski efekt, ki ga Google sploh ni predvidel. Midva sva upala, da bova lahko tudi sama sprobala to, sam ni nama ratalo najti APK-ja za Google Camera, ki bi delal na najnih telefonih, ampak a se da kakorkoli vse izboljšati kvaliteto fotk pri objavah na družbenih omrežjih? Malo se da, in sicer tako, da za zajem fotk in video ne uporabljate aplikacije družbenih omrežij, temveč da fotografirate pa snemate videe kar s pomočjo aplikacije, ki je že naložena na vašem telefonu in jih potem objavite na družbenih omrežjih. Tak način ima seveda tudi svoje slabe strani. Poleg tega, da morate objavo narediti v 2 korakih, na ta način tudi izgubite možnost uporabe raznih funkcij v aplikacijah družbenih omrežij, kakor so Boomerang na Instagramu pa AR filtri na Snapchatu. Kljub temu probajo proizvajalci pametnih telefonov to prepreko rešiti tako, da sodelujejo z družbenimi omrežji sami. Samsung se je recimo povezal z Instagramom in na S10 liniji v svojo aplikacijo za kamero dodal tako imenovani Instagram mode. Kasneje se je povezal tudi s Snapchatom za A-linijo, ki je noter dodal svoje slavne AR filtre, ampak vseeno to ni čisto, kot ima iPhone. Je pa upajmo, da recimo nek začetek boljših fotk za Androidne telefone in nek dodaten upanje. Še zmeraj pa gre za problem, ki ga bo zelo težko rešiti v bližnji prihodnosti, saj bi mogel Google za njegovo rešitev v partnerstvu s proizvajalci telefonov in družbenimi omrežji najti nek način, kako bi lahko poenostavili dostop za vse telefone z operacijskim sistemom Android. Toda to bo zelo težko,
Medtem ko Apple s svojimi iPhoni praktično ne rab storiti ničesar. Odgovor na začetno vprašanje zato ni, da so iPhoni boljši telefoni za fotkanje in snemanje videov. Težava leži v neoptimizaciji aplikacij na družbenih omrežjih za vse telefone z Androidom, kar je res handicap za njihove lastnike, tudi za naja. Sem se pa opazil, kakšen je zamik. iPhone bistveno hitreje zajame fotko, kakor pa Mate. Spet optimizacija, a ne? Ja. Res je. Razen, če sem pač res ni mar za objavljanje na družbenih omrežjih. Pol ste v redu. Evo, pa smo prišli do konca današnjega videa. Upava, da je bil zelo poučen. Tudi midva sva se Res je. v pripravah na nj veliko naučila. Če imate še kakšno vprašanje na to temo, nama prosim napišite dol v komentarjih. Mi pa se vidimo v naslednjem videu. Čau!